Z družino smo leta hodili na morje v en še kar samoten zaliv na Hvaru. Hiša, v katero smo hodili, je stala čisto ob morju, pred njo je rasel velik bor in pod borom miza. In nekega dne je moj mož na vse zgodaj šel v mesto, se je odpeljal proti Hvaru, to je bilo precej daleč, po svoje ribiške reči. Jaz sem pa po zajtrku vzela knjigo Brata Levje srčna in sem začela brati. Starejša hčerka je zraven mene na nizkem stolčku pletla take majhne butarce iz lavande. Ostali tri otroci so se pa raztegnili po klopeh in po stolih in poslušali. In potem smo brali in brali in brali. Jaz sem brala, oni so poslušali. In to je teklo celo dopoldne. Tako da smo bili že vsi lačni, ampak je govoril starejši sine, mami, daj naprej, mami, daj naprej. In potem, ko smo bili že hudo lačni, smo si samo namesto kosila namazali marmelado na kruh, da sem lahko brala čim prej naprej. In vem, da so jim vmes tekle solze in vem, da smo se vmes smejali. In mislim, da je bilo to naše najdaljše skupno družinsko branje, vsaj meni ostaja v spominu kot tako. Kot branje, ki je tako intenzivno in tako močno povleklo skupaj vse moje štiri otroke, čeprav so zelo različno stari in mene z njimi.